Lepo pozdravljeni še z moje strani. Danes, kot je povedal gospod Robert, bom z vami pregledala, kakšne so novosti pri obračunu podjemnih pogodb in avtorskih honorarjev. Zdaj, kot veste, se je v lanskem letu spremenil Zakon o invalidskem in pokojninskem zavarovanju in Zakon o zdravstvenem zavarovanju, ki sta bistveno spremenila tudi način obdavčitve izplačil teh dohodkov. Najprej bomo pogledali, katere so tiste novosti, ki vplivajo na spremembe, potem bomo pa pogledali tudi praktične obračune, kar je v bistvu za vas najbolj primerno. Zdaj, če začnem, ko izplačujemo dohodke fizičnim osebam, je potrebno najprej pogledati, kakšno je pogodbeno razmerje med izplačevalcem in prejemnikom dohodka. Ker glede na to razmerje je tudi odvisno potem prvič vaša obveznost obračuna davkov in prispevkov, drugič pa tudi način potem samega plačila in oddaje obrazcev oziroma plačila po računu. Zdaj, prvič imamo odvisno pogodbeno razmerje, to je običajno, kadar izplačujemo fizični osebi neposredno. Drugo je pa neodvisno pogodbeno razmerje, tukaj imamo pa razmerja, kjer imamo fizične osebe, ki upravljajo dejavnost, torej so to espeji in pa pravne osebe. Zdaj, v okviru tega današnjega predavanja bomo pogledali samo ta odvisna pogodbena razmerja, kjer ste vi kot izplačevalci dohodka tudi obvezni akontirati dohodnino in prispevke pri izplačilu dohodkov tem fizičnim osebam. Zdaj, pri odvisnih pogodbenih razmerjih imamo potem glede na način sklenitve pogodbe oziroma glede na naravo dela lahko različne podlage za izplačilo. Kot prvo so dohodki iz delovnega razmerja, to so tiste klasične plače, obračun plače, kjer v bistvu ni bilo bistvenih sprememb. Drugo so pa potem dohodki iz drugega pogodbenega razmerja, kjer poznamo predvsem izplačila na podlagi podjemnih pogodb in avtorskih pogodb, te so najbolj pogoste. Sem spadajo tudi izplačila na podlagi študentske napotnice, pa tudi razne sejnine in druga izplačila, ki se ne vštevajo v delovno razmerje oziroma niso dohodki iz neodvisnega pogodbenega razmerja.